Recording has started. So, pozdravljene udeleženke in udeleženci, še posebej pa pozdravljena danes med nami Sara Isaković. Torej, zbrali smo se na večeru imenovanem Psihologija za vsakogar. To so večeri na Univerzi Sigmunda Freuda na podružnici Ljubljana, ki so namenjeni spodbujanju psiholoških, spoznavanja psiholoških tem, bi rekla, vsem državljanom oziroma prebivalcem Slovenije, prebivalkam Slovenije, tako da dobrodošli na tem pozitivnem večeru, kakor je napovedan. Za uvod se najprej zahvalim Sari, da je sprejela vabilo, tako da hvala. In jo bom zdaj tudi na kratko predstavila. Ne dvomim, da jo vsi ne poznate, vsaj po njeni najuspešnejši, torej srebrni medalji na olimpijskih igrah v Pekingu. To je bilo leta 2008, že kar nekaj časa, ne Sara? In to je bil na nek način vrhunc njene karijere, tako tudi sama pravi. Poleg športa je pa psihologinja, tega pa mogoče niste vsi vedeli, a ne? In je točno 5 let po zaključku kariere svoje poslanstvo v resnici našla v raziskovanju delovanja možganov. In to bo tudi en preplet današnjega večera. Dela kot psihologinja na področju performance psihologije, optimalnega nastopanja, diplomo je zaključila na Univerzi Berkeley, pa magisterij v San Diego. Ukvarja se pa veliko s športniki, piloti, glasbeniki, poslovneži in vsem tem pomaga pri izvedbi kar najboljših nastopov, tudi pogosto v stresnih situacijah. Sicer pa seveda fajn, ne, še vedno se zavzema za zdrav način življenja, promovira mentalni in fizični fitness za dobro počutje ter neko tako zdravo odpornost v današnjem hitrem tempu življenja. Je pa celo certificirani praktik hipnoze pri dr. Šinigoju pa pri dr. Pajntarju v Društvu za medicinsko hipnozo, tako da to je pa potem še poslastica lahko za kakšen drug večer, za kakšno drugo naše srečanje. Zdaj pa, da ne bomo preveč posegali v Sarin večer, vam samo povem, da snemamo srečanje, ker je bilo veliko vprašanja. In se ob tem tudi še zahvaljujem, Sara, za to možnost, tako da bojo posnetki tudi še kasneje objavljeni, jih boste lahko s kom delili. Med predavanjem, ki ga bo Sara zdaj začela, lahko napišete kaj v ta komentar, v ta chat, pa bomo skušali mečkan že sprot slediti. Sicer bomo pa približno 15 ali pa 20 minut čez 7 s predavanjem zaključili, ugasne snemanje in boste lahko Saro tudi sami še kaj vprašali. Zdaj pa vam želim prijetno in napeto poslušanje. Ja, krasno, Andreja, najlepša hvala za tak uvod in seveda za povabilo. Sem zelo vesela, da sem lahko danes tukaj z vami. Jaz bom v bistvu kar zaleži šerala svoj screen, takole, da gremo lepo na, ajde. Ok, in zdaj bi vi mogli tole zdaj že videti. A je res? Mislim, da se vidimo, da se slišimo. Krasno, ja, hvala, ker ste si vzeli tale čas. Verjamem, da ste imeli mogoče že naporen deloven dan, ampak tudi pa vem, da vam bo ena od teh informacij, katero bom zdaj z veseljem z vami delila v naslednji urci, pa še malo koristila in pomagala, še posebej, ja, kot je Andreja omenila, v teh naših današnjih bolj stresnih situacijah in to je moj poklic, da vas obdarim z orodji, kako čim bolj, ja, preživljati te čase, ampak tudi ne samo to, da preživljamo, ampak da res optimalno funkcioniramo in delujemo po svojih najboljših sposobnostih, da še vedno ohranjamo tisto našo motivacijo,
samozavest in neko pozitivno naravnanost, ki nam pomaga, da ja, lažje premagujemo vse te izzive. Ne vem, ali sem se s kom od vas že srečala, se že poznamo, ali kdo že bil na kakem mojem predavanju. Če ste bili, super, mogoče bom kakšno stvar ponovila, če še niste bili, še to boljš, ampak seveda moj namen je, da se imamo luštno tole urco pa pol. A se strinjate? Je pa res, kot je Andreja rekla, včasih vas bom vprašala kakšno vprašanje, seveda ni moj namen, da samo zdaj tukaj v kamerco govorim. In ja, če boste želeli, pa boste tako, si želeli deliti svoje izkušnje, pa potem res kar napišite te odgovore. A prav, pa bom jaz vsake tok časa vas vprašala, če ste v redu, a ste v redu, a ste z mano, a vela. Ok, in sicer današnji naslov, moj um me ovira ali podpira? Kolikrat ste se res vprašali to vprašanje? Vsak dan, ko greste skozi svoje vsakdanja opravila, svoja dela, kolikrat se vprašate, a jaz sama se pomagam, sam se pomagam, a se kdaj prav oviram, sabotiram celo? A ste se vprašali, kdaj to? In kako da do tega pride? Kako pa potem to pač premagati, ne, preskočiti to oviro, da si olajšamo te izzive in da ostanemo produktivni in da ostanemo fokusirani in čustveno stabilni in da so misli na pravem mestu. To bi bilo vse ful fajn, ne? Ja. Boste videli, da to ni nobena znanstvena fantastika. Jaz si danes želim, takole, kakor imam na teli naslednji slikci, da se mehem poglobimo v to, kako funkcionira, ne to, kako funkcionirajo naši možganči, kako so napeljani, ampak bolj, kako se obnaša naš um. Da se bolje razumemo in seveda bolje, ko se razumemo, potem tudi se lahko tudi bolje odločamo, kako bomo zdaj poslušali te svoje misli, kako se bomo odzivali na svoja čustvena stanja in rada bi videla, no, da vsi od vas postanete tako mehom bolj radovedni in glede vaše psihologije in da malo večkrat prosmerite pozornost, kaj se dogaja v vaših glavah. Jaz bom nakratko še delila svojo izkušnjo kot športnica. Pri telih nekih 12 rosnih letih, kakor sem na teli slikci en tak mišičas fantek, sem se že zavedala, kako noro pomembna je moja glava. Šport me je kar nekako prisilil v to, ker brez tega, da so bile moje misli na pravem mestu, da sem ohranjala neko čustveno stabilnost, da sem znala se fokusirati, tako da sem bila res prisotna tukaj in zdaj in da sem znala tudi vzdrževati to pozornost, seveda istočasno, da sem ohranjala neko samozavest motivacijo, brez tega rezultatov ni bilo. In vsi mislijo tako, ne vem, tisti, ki ste me mogoče spremljali, Tara se je pa rodila pozitivna, ona je pa že taka je. Ali pa, moj poklic je tak, seveda, da ko se predstavim pred publiko, da pripeljem to neko energijo in seveda jo imam tudi v svojem privatnem življenju, ampak kot športnica, ja, jaz sem pa takole doživljala življenje, malo gor, malo dol, večkrat na dol, kakor na gor in moje čustveno stanje in je zelo nihalo in moja glava je bila zelo, zelo negativna. Se mi zdi, še vedno, da imajo ljudje neka prepričanja, športniki, vi pa vaj, da ste ful motivirani, ful samozavestni. A sej, smo. Če to res natreniramo, če treniramo glavo, istočasno toliko podrobno, kakor telo. Ampak je konstantna borba. Konstantna borba s svojo lastno glavo. In jaz sem to, mislim, rada povem in delim z vami, samo zato, ker
Ja, se nisem rodila pozitivna, sem zavestno delala na svoji psihološki pripravi, ampak šport me je mehen prej prisilil v to, da sem opazovala svoje misli, da nisem verjela vsega, kar razmišljam, da sem ohranjala to vero vase takrat, ko ni šlo dobro. Ampak večino časa sem se pa tudi jaz pritožvala, pa tudi jaz iskala izgovore in ja, včasih na potiho prav tako upala, nisem želela, molila, da je moj trener zaspal, da zjutraj v petih ne bi bilo treninga, pa da bi šla nazaj domov spat. In skozi sem se soočala s temi svojimi nekimi notranjimi borbami. Ampak istočasno sem se jih pa naučila tudi premagati. Potem sem bila vesela, seveda, ko sem šla študirati psihologijo, da sem malo še bolje razumela, kako funkcionira moj um. Ampak, ja, jaz si želim, da psihologija tega optimalnega nastopanja ni samo rezervirana za športnike, za glasbenike, pilote, poslovneže, ampak to je za vse nas. In tako, kot si umivamo zobe, ko bi bilo fino, ja, se kdaj posvetiti tudi naši glavi. In evo, gremo danes proti tej poti in tej smeri, zato da boste vi tudi malo bolje spoznali svoj um, ga razumeli in potem tudi pridobili neke tehnike obvladanja, zato da boste čim bolj psihološko odporni. Evela. Ok. Ja, vsake tukaj. Kruhaj manjka, vse so povedali nami, da šli pa kebar, pa to so navali na kruh in so mazalci in te fanti, vse so pomazali. Zdaj le nekoga slišimo, ki opisuje, da so fantje namazali nekaj na kruh in so se zmazali. Tako da, ja, če boste imeli priložnost, dejte se na mute, a prav, z mene to nič ne moti, vi se kar javljajte. Ampak zaradi posnetka je pomembno. Ok, zakaj sem dala tega dojenčka tukaj zdaj na svoj PowerPoint? Zato, ker bi vas rada spomnila na to, kdaj ste res nazadnje bili tako neomejeno samozavestni in motivirani. Ker se mi zdi, da dostkrat iščemo mi to zdaj samozavest in motivacijo in pozitivno naravno. Kdaj smo pa to že vse imeli? Kdaj na zadnje? Dobar, mogoče kdaj? A včeraj je, pred včerajšnjem. Mogoče kakšen let nazaj, pred korono. Dobar, tukaj tale dojenček na ekranu, mogoče vam to da, ja, nek ta, samo nek vidik na to, da ko smo bili mehni, res, res mehni, okoli enega leta še posebej, takrat, ko smo se, začeli učiti hoditi. Če pomislite, mogoče nekateri od vas ste že imeli svoje otroke in pomislite na tisto starost. Mi se sami te starosti ne moramo spomniti. Ali pa, ko gledate od prijateljev otročke. Kako noro samozavestni in motivirani so otroci? Neverjetno. Ne, neverjetno, če jih gledate, kako se učijo hoditi. A ste kdaj videli, da mogoče nek mehen otroček popusti ali pa zgubi to neko voljo, da bi še nadaljeval s hojo, če mu ne rata, pa pade na rit, pa spet shod, pa spet pade na rit, pa spet proba, pa spet pade na rit, 300-krat na dan. A ste kdaj videli tega dojenčka ali pa, da bi si v glavi mislil, koliko sem jaz nesposoben? Joj, tale hoja, to pa ni zame. Ne vem, če mi bo kadarkoli ratal ali pa, da bi se kritiziral tele moje špehaste noge. Pa tale štorasta penica. Ne, ker oni ne dojemajo niti slučajno te pace kot poraze ali pa, da neko povezavo tega truda in neuspeha z identiteto, da bi se potem kritizirali. Oni so motivirani, neskončno motivirani, da se učijo konstantno, da samo downloadajo informacije. Seveda, tako smo tudi narejeni, napeljani, ampak na žalost to neko notranjo samozavest
in motivacijo, ki jo imamo v teh zgodnjih letih, nekje potem zgubimo. Jaz mislim, da že od vrtca naprej, ko se tudi počasi menja vzgoja in otroci slišijo vse različne stvari in počasi tudi začnejo razvijati neko mišljenje v sebi, kdo so, koliko so sposobni, koliko so vredni. Ampak to smo mi že enkrat vse imeli. In mi to še vedno imamo. Pa je mogoče treba reaktivirati. Tako da, če te kadarkoli pomisla na motivacijo in samozavest, dajte res vedeti, da to je bilo že del nas. Ni treba to tako nekje iskati. O, magično, bom zdaj samozavesten in motiviran. Samo reaktivirati je treba. Naprav? Ok. Kje se pa potem nahaja izziv? Kako to, da v teh nekih letih, se ne vem, a imamo kakšne študente tukaj zraven, ne vem, koliko ste stari, no vse, ampak ne glede na to, koliko smo stari, prišli smo od tega leta, ko smo bili čisto majhni do danes in nekje noter v vseh tih letih se je pa zgodilo, kaj se je zgodilo, da nam pa včasih primankuje te motivacije in samozavesti. Pa mi kar napište, zelo na chat, če hočete. Ko ne pridem nazaj na chat. Sara, lahko jaz preberem, če bo kdo napisal. No, daj, če bo slučajno kdo kaj napisal, prosim. Se skozi malo gledam. No, zmenem. Sej ne vem, če se bo kdo oglasil, ampak če pomislite, kje je pa zdaj, kaj nas ovira, kaj nas prepričuje, da v nekih teh starejših letih pa dvomimo vase, da kdaj zmanjka ti samozavesti. No ja. Zdaj, če se ne v noben javu. Čak imamo. Mnenje družbe, naprimer. A, super. Ja, a to ime tudi piše zdraven, kdo je to napisal. Ja, sam zdaj ne vem. A ja, no se vse. Potem zdaj pa še pišejo. Pretekli odzivi drugih na nas. Strah pred obsojanjem. Strah. Mogoče izkušnje iz preteklosti. Super. Ja, pretekli neuspehi. Tudi. Čisto vse to. To se mu zdaj pogovarja. Seveda, mejhan. Ja, gremo zdaj v to smera, velja. Se pravi, to so neka prepričanja, katere dobimo o sebi skozi naše izkušnje od drugih, ki nas obsojajo glede na kakšen rezultat, glede na to, kaj smo vse preživeli. Krasno. Ok, gremo zdaj na te pari fun faktov, kje se nahaja izziv in kako se obnaša naš um in seveda tudi, kako smo res globoko podzavestno napeljani in kako potem te izkušnje, katere doživljamo, nas resnično oblikujejo v osebe, katere smo danes. Zdaj, tukaj je še en, bom zdaj kot zadnji komentar prebrala na to vprašanje, Sara, ampak je malo drugačen od prejšnjih in sicer piše, starejši kot smo, manj smo samozavestni. Aha, zanimivo. To bi zelo da, dajmo to vprašanje, dajmo to prepričanje mogoče prišparati za na konc. A prav, pa se bomo tega zapisala. Ampak zelo zanimivo. Ja, mislim, da je lahko gremo v eno smer ali pa v drugo smer. Lahko bi tudi rekel, da starejši, ki smo, bolj smo samozavestni, ker se bolj počutimo v svoji koži, ker se bolj spoštujemo, bolj cenimo, ali pa smo že dali v življenju dosti takih izkušenj skozi, ki nam potrjuje, da smo sposobni. Ena poslušateljica že komentira ravno to, kar zdaj ti, Sara, govoriš. Ja. V bistvu pa z življenjem lahko pozitivno samozavest. Seveda. Mogoče ti, kar zdaj slušaš tele komentarje v ples.
Krasno, meni je pa ful všeč, da imamo kakšen tak komentar, ker seveda gremo lahko v obe smeri. Odvisno, dobro, tema samozavesti je še cela neka druga tema za naslednjo, dve uri predavanja, ampak zanimivo je samo to, da lahko si dovolimo, da življenje nam gradi samozavest ali pa da nam ga tudi ruši. Odvisno je pa teda od nas, ja, kot bomo danes spoznali. Tudi od izkušenj, ampak kako mi dojemamo te izkušnje. Ok, gremo zdaj samo na telih par fun faktov, ki si želim, da vsak od vas res pri sebi tako čuva blizu srca in da se razume še malo bolje. Dobro je vedeti, da smo vsi mi danes tukaj in zdaj res posledica teh nekih izkušenj, kateri smo doživeli skozi življenje. Ampak ne samo izkušenj, prepričanje naših staršev, naše okolice, naših prijateljev, učiteljev. In sploh od tam drugega do šestega, sedmega leta, ko so otroci, smo mi otroci, bili, pa še vedno imamo ene otročke znotraj sebe, smo bili prav, no, celo od alfa do teta možganskih valovih, ki so možganski valovi transa in hipnoze. Ne vem, če ste to kdaj vedeli, ampak v tistih letih smo najbolj sugestibilni in res samo downloadamo informacije in prepričanja o tem svetu. Kdo smo, kakšen je svet, kaj vse mogoče, kaj ni mogoče, o denarju, prepričanje o denarju, o ljubezni, o tem, kaj je uspeh, odnose, čisto, čisto vse mi v bistvu pridobimo od naše okolice. Hvala Bogu, ker na ta način odraščamo. In, ja. Ampak fino se je kdaj vprašati, kdo je pa meni naprogramiral moj um, toh podzavestno. Meni je zdaj to zelo fascinantno nazaj iti pa analizirati, ker imam dva starša, ki popolnoma drugače gledata na svet. In tako, mami bolj včasih tako pogorensko, najbolj krasno mami, ampak mehem bolj tako, dejmo biti realni, dejmo se spustiti vsi na realna tla. Da namo slučajno kaj preveč sanjali. Ko sem pred 12 letih recimo rekla, da grem na naslednje olimpijske igre. Sedaj moja mami se zame naredila, ampak istočasno z nekimi prepričanji, joj, mogoče je bilo strah takrat, ker ni vedela, a mi bo uspelo, a mi ne bo. Anyways. Na drugi strani imam pa oči, in ja, od nekdaj je bil tak, ki je pa meni konstantno ulival prepričanje, da jaz čisto se zmorem. Ko po srbsko. Ti sve možeš, ti sve možeš, ti sve možeš. Ti samo sanjaj. On je meni celo življenje govoril, ti sam sanjaj. Sanjaj, sanjaj, visok, visok si zastavljaj cilje, nimaš nič za zgubiti, ker na tem planetu je vse mogoče. Samo noro trdo delaj, verjemi vase, ampak tako, pejt pa probaj. In jaz sem se, mojega očija res tako noro držala glede tega. In jaz sem mu verjela in zaradi tega sem jaz tudi sama sebi verjela, da sem jaz sposobna dosežiti pa mogoče tist malo višji, drznejši cilj. A ne? In to je noro pomembno, kakšen vpliv smo imeli naših staršev, ko smo bili mejhni. In glede na, kaj so oni nas ocenjevali? A glede samo na rezultat, da smo dovolj dobri samo zato, ker smo pridni, ker ubogamo, ker je pospravljena soba? A so nas res cenili, spoštovali, videli takšne, kot smo in spodbujali? Noro je to pomembno, ker danes podzavestno mi vlačimo vse te vzorce v tukaj in zdaj in je od tega odvisna naša samozavest, koliko verjamemo vase. Ok, naslednja točkica, ki si želim, da si zapomnite, je ta, da ko smo napeljani, tako so že naši možgani napeljani, seveda vloga naših možganov je, da nas ohranja žive. To je tak preživetveni mehanizem in takoj, ko se mi soočamo z neudobno, neznano,
nepredvidljivo situacijo. Je naloga našega uma ta, da nas brani in ščiti od neznanega, ker je seveda neudobno. Ampak kaj je danes neudobno? Lahko je nek e-mail, klic, neka naloga, ki me čaka, neke sej, pogovor z osebo. In takoj, ko se nahajamo v situaciji, ki je neudobna, dobro, mi lahko to z eno mislijo naprej sami sebi kreiramo že to neudobje. Ampak glejte zdaj to, kako, na kakšen način se to manifestira v naši glavi. V smislu, v smislu misli. Ko se soočamo s to z neznano, neudobno situacijo, gre naš um takoj v neke izgovore, opravičila, skrbi, dvome, samo zato, da nas proba čim bolj oddaljiti od tega neudobja. Zdaj, ne vem, koliko ste vi pozorni na to vsakdanjem življenju, ampak jaz kot športnica sem se tega zavedala vsak dan, dvakrat na dan, 16 km plavanja. In čisto takoj, ko je trener predstavil izziv, a je moja glava šla v yes, ko me čakam. Ko me čakam, da se zdaj telo tukaj razpade na milijon kosov in da mi bo šlo na bruhanje in da bom, ja, na jok in na vse to. Moja glava je šla čisto takoj v neko pritoževanje. Joj, jaz ne vem, kako bom to sploh preživela. Mene vse boli, to ni fair, jaz ne morem. Zakaj pa to? Že včeraj je bilo težko, zakaj pa danes spet težko? Meni so rekli so plavalci v garderobi skoraj vsak dan, Sara, a bomo danes umrli. Že tako je bilo težko ohranjati neko pozitivo v svoji lastni glavi, potem pa še negativa drugih. Ampak to je popolnoma normalno, da ko se soočamo z neprijetno situacijo, gre um čisto takoj, ja, v to, da nas bombardira s takimi negativnimi mislimi, samo z enim namenom, zato da nas brani in ščiti. Ali pa zato, da si povemo neko zgodbo in se potolažimo, zakaj nekaj ni šlo. In si konstantno razlagamo te neke zgodbice. Brez da se kadarkoli vprašamo, wow, a je vse, kar razmišljam, res? Živjo misli, odkot pa vi. Zanimivo, kdo me je pa to naučil, da tako razmišljam, da se takole izgovarjam. Te misli, ki pridejo, so samo simptom stresa. Niso nujno resnične. Ampak kako pa to, da se mi tako prepričamo v to svojo lastno realnost? Ja, zato, ker smo bogi, zato, ker je hudo. In smo utrujeni in zaspani in lačni. In potem zelo hitro glava verjame, um verjame, evo, še ta podatek. Da vse tisto, kar si mi pripovedujemo od znotraj, nam um verjame. Se ne reče glava, no, dej, Sara. No, to se pa res ni treba verjeti vsem telim izgovorom. Ali pa skrbem, joj, ne vem, a mi bo ratala, ne bo, a bo norma, a bo uspela zdaj pač odpredavati, karkoli. In tukaj nas lahko malo zaskrbi, ker če nam um verjame tisto, kar si pripovedujemo v glavi, sploh če večkrat ponovimo, ja, to lahko noro vpliva na našo motivacijo, samozavest, na produktivnost. In če jaz sama se prečem, koliko sem jaz danes lena, meni se pa čist nič ne. Ko je reče glava, ja prav, to pa nič. Pa pa dejmo to jutri narediti. Ali pa dejmo malo zdaj pospravljati. Pa celo mizo pospraviti, preden se začnem učiti. Samo zato, da se zdaj malo izogibam tistega neudobja, ki me čaka. Kakšne komande si dajete vsak dan?
Vprašate to kdaj? Kako to, da kdaj ne naredite tistega, kar ste si zadali? Ali pa, da greste v hrib, ali pa laufat, ali pa pojest mogoče res jabolko namesto čokolade? Kdo vas je zdaj prepričal v to drugo smer? Vreme, prijatelji, vedno je nekdo drug kriv. Sami smo si krivi, to bomo danes tudi ozaveščali. Ok, naš um tudi največkrat aktivira čustva in besede, katere največkrat uporabljamo, dobro, besede sem že rekla, ampak čustva tudi, čustva so navade. V tista čustva, ki večkrat vlagamo svojo energijo, tista se bojo večkrat pojavila. Tudi mi smo tukaj odgovorni. In še zadnji tak podatek, da najmočneje pomnimo negativne dogodke. Tudi to je zelo, zelo dober vedeti, ko se pogovarjamo o motivaciji in samozavesti, ker če smo tako napeljani, da si res močno zapomnimo tisto, kar nam ni šlo, tisto, kar ni dober, ja, potem vlečemo sabo te spomine v nove izzive. In lahko, to je pa ta self-fulfilling prophecy, se pravi, da če nam nikje ni šlo dober, bomo že kar s prepričanjem, da mi pa za jaz pa nisem glih za to, ne vem, če mi bo rad, ali se mi še ni. Z istim prepričanjem grem v nov. In potem sama pač, ja, si zmanifestiram isti trenutek ponovno in potrjujem ta svoja neka prepričanja. Kot športnica sem rabila isto sekundo, ko je bilo konec tistega slabšega nastopa, karkoli to pomeni. Sem se rabila ponovno refokusirati in samo še osredotočiti na tisto, kar je pred mano. In če so bili to trije slabi nastopi, to še vedno ni pomenilo, da četrti ne bo šel dober. In sem se naučila reči, ok, a ne? Zdaj sem se naučila od svojih napak, gremo naprej. Tako da tukaj tudi rabimo biti pozorni. Dobro. A ste še z mano? Ne rabimo biti žrtev tega našega čudovitega uma, ki nas lahko včasih ugrab in vod v tisto neko destruktivno, neproduktivno smer. In vas vprašam zdaj, kako pa potem aktiviramo to neko bolj sproščeno, samozavestno, motivirano, umirjeno, čustveno stabilno stanje. Kako, kaj bi vi rekli, recimo? Pa kar počepite. Kako se rešimo zdaj tega mogoče notranjega programčka, ki nam včasih škoduje, ali pa samo teh nekih izgovorov pri opravičil, ki nas tako radi zbombardirajo čez dan? Kaj bi rekli? Kako ste ali pa lahko delite svoje izkušnje. Kako se pa vi soočate to notranjo borbo? Zato, da lahko se usmerite v mal bolj ja, tisto zdravo psihološko stanje. Ne vem, če se bo kdo javil, če se ne, lahko nadaljujemo. Tako me malo pač samo zanima. Nekaj odzivov je. Pozitivne afirmacije. Čak, zdaj mi je pa že ušla. Pod vprašaj postavimo naše ozorce, misli, navade, na naše življenje pogledamo z druge perspektive. Potem naslednji odgovor je naprimer disciplina. Tehnike sproščanja. Zavestno misli preusmerimo na pozitivno ali misli preusmerimo, da ne razmišljamo negativno. Se ne vpletemo v misli, vendar jih samo opazujemo. Ja, bravo! V tem smislu, no? Super! Vsi tisti, ki ste odgovorili, lahko zdaj zaključite s predavanjem.
Mislim, da noben od vas ne rab nobenega več orodja. Krasno, hvala za to, res je. In sicer tukaj bi vam rada samo čist na kratko delila svojo zgodbo. Aha, ok, tukaj smo. Gre se za zavedanje. Gre se za to, koliko znamo prepoznati, kaj se nam dogaja, a ne, v naših glavah, telesih in potem se na zdrav način odzivati na to. Kakor je nekdo od vas že omenil, tudi da smo kakor ta nek opazovalec, da se ne upletamo instinktno, a ne, ne reagiramo, ampak da se na čuječ način odzivamo na vse te spremembe, ki se nam dogajajo zaradi stresnih zunanjih situacij. Seveda je pa vse od nas odvisno, a ne, kako dojemamo, kako razmišljamo, kako se počutimo in kako se obnašamo. In jaz sem imela ta privilegij, da sem po Berkeleyju šla v San Diego raziskovati možgane. In tako, različnih skupin ljudi, od študentov do Navy Sealsov, Marincov, to so ameriški vojaki, in smo pa olimpijskih športnikov, pa ekstremnih športnikov in tako. In smo gledali v bistvu, kaj je tisto, kar razlikuje visoko psihološko odporne ljudi in malo manj psihološko odporne ljudi. In kar je naš laboratorij pač, prišel do spoznanja, je, da je razlika samo o zavedanju. V angleščini se reče ta interoceptive awareness, se pravi, koliko je oseba sposobna prepoznavati res te spremembe, ki se zaradi neke stresne situacije zgodijo. Fiziološko, še to bolj, ne? Ampak tudi, da na zdrav način znajo dojemati stres. Meni je žal, da tukaj danes nimamo več časa, da se poglobimo v svoje znanstvene raziskave, ampak še to vam povem, da ko smo raziskali, da je to ta center zavedanja, insularni korteks v možganih, ki je v psihološko visoko odpornih ljudeh bolj aktiven kot v manj, smo rekli, ok, a lahko mi potem to še zvišamo ali pa pomagamo tem ljudem, ki so mehko nižji na tej lestvici, zvišati psihološko odpornost na stres. S tem, da smo jih dali skozi 8-tedenski trening čuječnosti, da so zavestno začeli trenirati zavedanje. In neverjetno je, kakšna razlika v strukturi in funkciji možganov je že v 8 tednih treninga čuječnosti, mindfulnessa. In koliko je človek bolj psihološko odporen, samo zato, ker je sposoben bolj efektivnega samoobvladovanja. In psihološka odpornost, kaj je to sploh? To je samo, koliko znamo sami sebe obvladati v neki te stresni situaciji. In bolj, ko smo vklopljeni, bolj, ko smo budni, bolj, ko znamo prepoznavati, kaj se nam dogaja, kako gledamo na situacijo, kako razmišljamo, kako se počutimo, toliko lažje se lahko odzovemo, ker se mi odločamo, kako se bomo odzvali. To je zato, ker se tudi bolj vklopi naš prefrontalni korteks in mi prevzamemo kakor kontrolo sami nad sabo. Ne? In mi smo študirali prav te mehanizme v možgančkih. Upam, da kdaj drugič malo več na to temo, ampak danes bi vam rada predstavila res, da je tista magična palčka, če se že tako hočemo reči, ki nas reši od tega, da sami sebe omejujemo z mislimi in čustvenimi stanji, res zavedanje. In zdaj, če je tukaj, sem vam tole karikaturo še dala. Your lives will continue to stink until the day you find your center. Zdaj, meni je bila tale karikatura toliko všeč, zato ker teli toaletni papirčki vsi meditirajo in njihov učitelj je pa ta the core. In vsi vemo, why their lives will continue to stink. Do takrat, ko pride do samo tistega do sredine. In večina ljudi zdaj, ko omenjam trening
čuječnosti in zavedanja, seveda takoj pomislijo na meditacijo. Super, zakaj pa ne? Ta beseda nam bi mogla postati tako domača, kot umivanje zob. To je formalni način treninga zavedanja. Kolikor bi hotel natrenirati six-pack ali pa take fajne mišičiste noge, rit, ne vem, kar koli hočete, je treba iti kam? Ja, na trening. Ali v fitness, ali v hrib, ali laufat, ali pa doma delati plenke pa trebušne, pa malo manj nutele in piškotov. Na isti način treniramo to notranjo sposobnost opazovanja in potem, a ne, ko smo bolj čuječi, ko znamo opazovati, smo tudi bolj sposobni aktivirati to sposobnost samoobvladovanja. In skozi meditacijo se to najlažje prepozna, ker jaz, ko imam zaprte oči in opazujem misli samo kot mentalne dogodke in noro hitro začutim, koliko mi pozornost uhaja, da zgubljam fokus na tukaj in zdaj, toliko hitreje lahko to prepoznam. Ok. Vbenga jaz nikoli ne silam zdaj v meditacijo. Jaz si bi želela, da bi cel svet meditiral vsaj 5-10 minut na dan. Mogoče čez 100 let. Ampak, kaj mi lahko danes, o čem mi lahko danes govorimo, da vi greste že s temi urodji domov, ki bojo popolnoma dovolj? In rada bi z vami predelala v naslednjih teh pourcah še ta del. Pource. Kako zdaj natrenirati zavedanje, ampak vidim, da ste vi že zelo spoznanjeni s tem. A kdo od vas meditira? Kje ste se pa to naučili? A ste sami prišli do tega, a to ste imeli že na faksu, a ne? Vi imate se, ali pa tisti, ki ste študentje, seveda, psihologije, ste bolj seznanjeni s tem, ampak tisti, ki pa mogoče še ne, obstaja tudi neformalni način treninga čuječnosti, kar je pa samo to, da čez dan preusmerjamo pozornost na naše misli, na naše čustva. Dobar, tukaj sem še omenila. Sara, sam za hip zmotem, kaj je prisrčno, da en od poslušalcev je delal tvoj program, ki si ga dala ven v prvem valu korone, 5 tednov meditacije in naredi zadovoljni tist. Ja, super zadeva. Zdaj potem pa ena pokomentira YouTube, v smislu, da se tam naučiš, ali? Ja, da tam poslušaš meditacije. Okay. Ja, vodena super. Meditacija, ne? Super, no, ja. No, to za pohvalo. Hvala, Sara. Tvoje čestitke, round of applause. Zdaj imam nove meditacije, pa ful novih vizualizacij, če si... Ok, se lahko pa je pokonektamo. Ampak dobro, super, ti pa ta naš poslušalec, poslušalka že vse ve. Mislim, je že doživela, pač to res doživeti je pa poj next level, a ne? Mi se bomo danes pogovarjali samo o teh vsakdanjih orodjih. Kako lahko takoj sami se pomagate v trenutkih, ko preplav ta negativa. Ampak rabite biti še vedno umirjeni, prisotni, produktivni. A ne? To bi bilo fajn. Ok, pa da vidimo kako. Najprej se bomo lotili malo zavedanja misli. En naš poslušalec, poslušalka, je že tako zelo, zelo lepo rekla, da mi nismo svoje misli. Mi smo opazovalec svojih misli. In če bi vsak dan imeli to nekako ali napisano na mizi, ali na telefonu, ki ga največkrat prečekiramo, ali pa, da samo ozaveščamo, da te negativne misli, ki resnično pridejo od nikoder, sami veste, misel, kar pride sama od sebe.
da so misli res samo misli. In tiste, da destruktivne, so simptom stresa, ker nam je nekaj neudobno. In če to opazujemo samo kot eno tako zanimivo dramo, ki se je lihkar zmanifestirala nad nami, potem dobimo ta prostor, da se na zdrav način znamo zdaj odzivati nanj. Kontrole nad tem, katera misel pride, nimamo. Imamo pa popolno kontrolo nad čim, kako se odzovemo. In zdaj, kaj je meni noro, noro pomagalo? Res, sem že prej malo omenila, ampak jaz sem se s svojimi mislimi skozi pogovarjala. In jaz sem kar rekla, živjo, živjo misli. Slišim vas, opažam, zaznavam. Hvala za tole dramo in za vso skrb, ki vidim, kako sem zdaj projicirala neko res katastrofo v prihodnost ali pa se ujela v neki preteklosti in ponavljala, samo vrtela si mi tista misel, kaj bi mogla reči, zakaj nisem tega rekla, joj, še preden sem šla spat, je ista misel se mi takole prilepla na glavo kdaj. Normalno. Pa tudi vam sigurno ste kaj ponavljali, tudi nek komentar, neko izkušnjo. Takoj, ko sem bila še toliko bolj ozaveščena, sem rekla, ok, evo jo misel, razumem, sprejmem, da mi je pač ta nek dogodek, a ne, ne vem, da se nisem zaradi tega dobro počutila in da me je prizadelo, ali pa, da sem v skrbeh in dvomih o tej neki prihodnosti. Ampak, takoj, ko sem ozavesla te misli, sem lahko pač se vrnila nazaj v ta trenutek, tukaj in zdaj. In misli so lepo šle, tako kakor so prišle. In če od danes naprej začnete mehem bolj radovedno gledati na svoje misli, se sprašvati, aha, zanimivo, kdo je pa mene tazga načina razmišljanja sploh naučil? Katere misli so res moje? Dobite tako, tako svobodo, ker ni treba verjeti vsega, kar razmišljate. Seveda, če so to neke misli o prihodnosti, pa da planirate, pa da sklepate, pa neki lepi spomini, vi se kar ujemte v te filmčke in te misli. Takoj, čisto takoj, ko vas vodijo v neko zelo, zelo temačno smer in potem norož seveda vplivajo na vaše čustveno stanje, ki pa še toliko bolj potrjuje to neko realnost, takrat je pa fino, ja, opazovati z malo več distance. A vela, tole si kar screenshotajte ali pa bom, ne vem, bom še delila PowerPointe. Gremo naprej. Aha, tole sem še napisala, da ko opazujete svoj ta negativen um, dajte se izogibati besedi, oh, koliko sem negativna, danes sem čist nekam, ja, negativna, ali pa da rečemo drugo, nekaj ne bod toliko negativen. Um je negativen, moj um je negativen, lahko rečete, oh, danes sem pa res tako negativno glavo. Živ. Ful boljš, ker vam date v neko distanco. Ali pa rečete, zgodbo, katero pripovedujem je. Ta, the story I'm telling myself. Takoj, ko se ujamete v neki zgodbi, katera, a ne, se vam prepleta v glavi, ali pa vi zdaj si hočete razlagati neko situacijo na svoj način, dajte reči, wow, ok, trenutno si pripovedujem tole zgodbo. In spet boste dobili mehan več prostora vmes. A prav? Ok. Te dva stavka, če vam bosta koristila. Ok. Zdaj pa tole pa moj najljubši del. Eno je, da vadimo to zavedanje, ker to nas v tistem trenutku res reši. Samo zato, da nas kukar en tak vrtinc ne posrka, en tornado nekamu, neko temačno lukno. To je super. Zavedanjem smo že veliko naredili.
Če pa želimo ostajati tako produktivni, a ne, je pa fino, da tudi sami izbiramo besede, ki nas vodijo v to smer. A se strinjate? In zdaj tukaj sem vam napisala samo par tih nekih tips and toolsov. Prva, da nujno uporabljate neke produktivne razlage. Kaj sem tukaj hotela povedati, je, da ko se začnemo ujemati v nekih izgovorih in opravičilih, ne morem, ne znam, ne da se mi, brez veze, to ni fair. Kjeri so še? Dajte napisati mogoče, če ste za mizo ali pa imate kakšen svinčnik, kuli, pa list papirja. Dajte napisati kakšen ta svoj izgovor ali pa upravičilo, ki ga največkrat uporabljate. Dajte, to bi bilo fajn. Ok. Ali pa saj pomislite. Nimam časa. Ja, ta. Je to en napisal. Ampak ja. S tem bi se po moje kar strinjal marsikdo. Ja, nimam časa. Ne da se mi. Nimam časa, ja, res bi bilo fajn, da bi imel dan ene 36 ur saj, to bi bilo res fajn, ampak ja, odvisno, kje so prioritete naše, a ne? A je res, ne vem, v celotnem dnevu smo bili pa vmes 20 minut na telefonu, a ne? Ok, dobro, to je tudi tema za drugič. Super, ne da se mi, nimam časa, ne moram ja, to težko. Ja, tukaj je ena celo napisala čisto strokovno, v smislu prokrastinacija. Ja. To odlaganje. Odlaganje, ja. Seveda, ampak dobro, tukaj to je tudi zelo veliko nekih psiholoških razlogov, zakaj to delamo, ker se ne soočamo. Ja. A ne s tem, kaj nas čaka, ne sprejemamo odgovornosti ali pa, ja. Nek, kar izogibamo se zato, ker nam je tako neprijetno. Ja, kaj ena še? Luškana je, prav zgleda ena mati, moj najstniški sin pravi, jaz ful preveč delam. O, ja, sej verjamem, pa sej, a veš, ja, sej je res. Ja. Nekaj je na tem, da je zelo, a veš, smo ful preobremenjeni in ogromno nekih klicov in e-mailov in naloge, verjamem, za najstnike, ki zdaj pač v šoli, ja, ki pa vem, koliko so mladi zdaj bombardirani z različnimi nalogami čez dan in vse prek spleta. Ja, pa ja. Najstniki imajo druge motive, ne? Ja, tudi to. Ampak glejte zdaj, a ne? Zdaj, takoj, ko se ujamemo v tem nekem izgovoru, pravičilu ali pa neki te lastni svoji zgodbi, nimam časa pika, ne morem pika, ne znam. Tam se konča, tam, ko si damo to komando svoji glavi in um čisto vse posluša. To vse. In če sama se prečem, ko se meni ne da, ko se v meni zdaj ne da. Oh ja. Je resnica mogoče na tem, ampak če nimamo druge opcije, pa bi bilo fino razmišljati en korak naprej. Kaj pa, če tega zdaj trenutno ne naredim, kako bo pa to vplivalo na men jutri, po jutrišnjem? Ta, meni je ful všeč ta the cost of inaction. Da razmišljamo o tem, kaj pa, če zdaj tega ne naredim. Ampak ok, produktivne razlage, kaj sem tukaj hotla, je samo to, da si z besedami pomagamo ohranjati neko tisto motivacijo. In to nas bi pač res mogli v šolah, v vrtcih učiti. Lej, lahko rečem, da se mi... Mogoče boš, da rečeš, lej, trenutno se mi še ne da. Ampak to že da.
pa da rečem, trenutno še ne zmorem. Manjka. Mogoče vprašanje, kaj pa meni zdaj manjka. Vem, da se to malo pocukreno sliši, ampak. Pri nam na treningu recimo ni bilo sploh opcije, a bom, a ne bom. A bom zmogla, a ne bom zmogla. Trener je samo rekel, najdi pot. Me ne briga. Ti samo najdi način, kako boš zmogla. In jaz sem tako isti zgajo, jaz ne morem. Meni je tako hudo. Tako je mogla spremeniti v... Ok, Sara, hvala, misel, hvala. Ok, kaj zdaj meni manjka? Kam lahko preusmerim pozornost? Kako bom jaz zdaj to zmogla? Če je bil kakšen ful velik izziv v šoli, ne, joj, koliko je tole težko. Pa to je tako ena kitajščina, jaz sploh ne razumem tega. A pa so oni nori? Jaz ne moram verjeti, koliko so oni nam da za delati. A pa oni mislijo, da sem jaz robot. Ne vem, kakšne zgodbe si vi pripovedujete, ampak na tak način. Rečeš kontra. Pa še malo s tonom glasu na gor. Ne, koliko je težko. Wow, kakšen izziv je tole. A vse tole me čaka. Jaz zakon. Vse, kar bom prebrala, vse si bom zapomnila. Ker jaz imam fantastičen spomin. In ne glede na to, da mi trenutno tole še ne gre, jaz verjamem, da s trudom in s časom bom jaz to totalno obvladala. Kar naenkrat glava reče, ok, zdaj pa jaz ne vem, kaj se dogaja, ampak zgleda, da je tako mehom bolj hopeful. Zgleda, da je neko upanje tukaj noter. Ampak spremenite, čistko v stotinki spremenite energijo. In kam je potem vaša glava usmerjena? In samo še usmerjena je na iskanje rešitev. Dajte zavestno zbirati besede, ki vas premikajo v to produktivno smer. Ne moram se črta. Trenutno še ne zmorem. Ok. Kaj mi manjka? Kako bom zmogla? Na tak način. Res, ozaveste, takoj spremente. Res vam bo pomagalo. Pozitivne komande, kaj sem samo tukaj hotla poudariti, je da... Ja, to je pa malo ta slovenska kultura in vzgoja kriva za to, ker celo življenje od staršev, večina staršev, ko funkcionira, komunicira na način ne tega delati. Nehej to, da se ne boš prehladil, da ne boš padel, da ne boš polila, da ne boš razbila. Da ne boš nehej biti tak, da te ne vidim, da to, da ne, ne, ne. In jaz vem, ker se ukvarjam s 15-16 let starimi športniki in oni meni konstantno pripovedujejo zgodbe. Joj, Sara, da nam napake naredil, veš, da ne bom tam to naredil, pa da ne bom padel, pa da... Kaj pa, če ne bo rezultata, kaj, vse na ne. Takoj, da zamenjamo vse te zelo destruktivne navodine, v mehem bolj pač pozitivna navodila. Kaj pa si jaz želim, da se zgodi? Zdaj imamo nekoga, ki se ni pa se jaz bolj slišam. A se lahko tist, ki se ni mutil, mjuta. Hvala, krasno. Ok, kaj pa si jaz želim, da se zgodi? Ne, joj, da ne bom pozabila. Tam, da nam pozabila, da nam pozabila, da nam pozabila. A me boš spomnil, da nam pozabila? Ok. Sred avto, vsi ste v skap, ker ste pozabili. Oh, ne, sem vedela, da nam pozabila. Ja, seveda. Kakšna je bila komanda svojemu umu? Da ne bom pozabila. Um se zapomne samo tiste besede. Jaz imam res fantastičen spomin. Zapomnila si bom danes to, to, to in to. Ko grem iz hiše ven, si bom zapomnila to, to, to in to. Da drugim ljudem dajemo tudi te neke sugestije, ne pazi, da ne boš padel. Boljš, bodi pozoren, lepo stopaj. Odloži kozarec na mizo. Ne, polil boš. Prehladil se boš.
Želim si, da se topleje oblečeš. Ker to je za otroke noro pomembno, ker takoj, ko so starejši in pridejo v situacijo, ko razmišljajo o tem, a ne, ja, kaj vse se ne sme zgoditi, no, ja, gre samo v to smer. Namesto, da si rečejo, ok, zdaj pa, umirjeno, sproščeno, globoko dih. Ne pa, jo, ne smem biti živčna, zakaj sem živčna, zdaj sem pa čisto živčna, o, zdaj pa švicam, zakaj švicam, ne smem švicati. Umiri se, sprosti se, dihej. Čisto druga navodila. Dajte paziti na ta navodila. Vela. Ok. Zdaj še telih 15 minut. Naslednja točkica, ki sem vam napisala, ki bo pač kaj noro tudi pomembna za ohranjanje vaše motivacije, pozitivne naravnanosti in samozavesti, je pa izbira besed. Tukaj pa mislim na vse tiste katastrofalne besede, katere uporabljamo čez dan, ko opisujemo nekaj neprijetnega. Groza, ogroza, katastrofa, beda, mora, obup. Zazmešati, zaznoret. Kaj si govorite? Pri nam na Gorenjskem je, mene boste v grob spravili. Jaz sem z mojo mami napisala knjigo o teh besedah, ker to je tako fascinantno. Joj, kar slabo mi je, tale moj glavobol, ubil me bo, kar pokopal me bo. Z vsako besedo si ustvarjamo svojo realnost in jaz včasih, ko to opazujem, meni je, kakšno realnost si lahko eni ljudje naslikajo. Dajmo se raj držati nekih dejstev. Ja, naporno je. Naporno je, čutim bolečino, ni prijetna. Ne pa zaobit, zaumret, zaznoret, na živce mi gre, na jetra mi gre, ne vem na kaj, vse. Ker rečete, joj, kar slabo mi rata. Ja, telo bo samo še potenciralo to slabost in utrujenost. Ni se treba zdaj delati. O, vse je super. Ne pogovarjamo se o tem, ampak samo znižati. A znižati to dramo. Naprav? Ne, joj, tele kolone. Meni je, ja, tole ni več za živet. Ej, ja, ok, korone, maske, dober je, sprejmem. Je, kar je. Samo, da ne gremo v tisto dramo. Komentarji drugih sem tukaj napisala, samo zavedajte se, da res tudi vaša samozavest je noro odvisna od tega, katere komentarje drugih sprejemate. Če je to nek pozitiven feedback, z veseljem, rečete hvala. Če so to kritike, če nekdo prav tako uliva neko negativo na vas, te ljudi pa prosim samo glejte z mehan več tako, sočutja in empatije. Človek, ki je sposoben ulivati negativo na vas, je sam zelo nesiguren in zelo bogi in ne samozavesten. Nehaj sanjati, spusti na realna tla, kdo pa misliš, da si, ne razmišljaj svojo glavo, tudi to sem že slišala v Sloveniji, kjero pa, dobro, da ne spisto, to drugo. Kaj vam, kakšna prepričanja vam ulivajo drugi, glede tega, glede odnosov? Glede denarja, vse to bo, glede, ne vem, vaših sposobnosti, vse to noro vpliva na, na to, kako se vi počutite v svoji koži. Seveda, če imate vi eno tako fajno bazo, pa ful verjamete vase, pa ste noro samozavestni, te spoštujete, cente, imate radi, veste, da to ne bo res, ta negativa, ne? Ampak to platformo je pa treba zgraditi. Kako? In tukaj je ta tretja točka, zdrav samo pogovor. Če si karkoli želim v Sloveniji, da se naredi na taka revolucija, psihološka revolucija, je pa na tem področju, kako se ljudje pogovarjajo sami sabo. Dajte napisati na ta svoj list papirja,
kakršne koli kritike, ki sami sebi kdaj tako dajete. Ženske punce, če vedno slišam, joj, kakšna sem vsa mastna, gubasta, debela. Vse fantje niso dosti boljši. Ko začnete kritizirati sami sebe, to so kakor dinarčki, ki gre v tist prašiček, tist v šparovček, ki se nalaga in podzavest ne ve, kaj je res in kaj ni res. In ko boste prišli enkrat v stresno situacijo ali pa v neko, ki se boste rabili dokazati, teb dokazati, nekje noter bo glas rekel, pa sej ti si nesposoben, sej to pa ni zate, a veš, joj. Nujno, nujno, da vsak dan se začnete sami sabo ful prijazno pogovarjati. Jaz sem sposobna, močna, pametna, lepa, športniki, če so kakšni tlele, ki poslušate, vzdržljiva, hitra, stabilna, lahka. Jaz verjamem vase, jaz verjamem v svoje sposobnosti. Jaz se cenim, jaz se spoštujem, ja, rada se imam. Dovolj sem, vredna sem uspeha, ljubezni, vsega. Če teh prepričan, vem, da je malo cheesy. Ampak, če teh prepričan ne boste imeli tukaj noter, potisnemo vašemu kočku, polnemu urodji za samozavest, ne bo večjega premika, ker vi se morate dobro počutiti v svoji koži, brez da iščete to potrditev od zunaj. In ja, v Sloveniji, nažalost, sama vzgoja je taka, da temelji na tem, a sem dost pridna, a sem dost dobra. Ja. Glede na kaj? Koliko je pospravljena soba? Ne, mi smo vredni in cenjeni in spoštovani samo zato, ker smo brez te neke identitete, ki se identificiramo z rezultatom, bolj, ki se identificiramo, kot joj, a me bojo zdaj drugi potrdili, da sem dovolj dobra. Sam iščemo to od zunaj. Če jaz to vem od znotraj, jaz nimam nič za zgubiti. Jaz si to želim, tega občutka si jaz želim za vse vas. To ne pride čez noč, to je treba natrenirati. Ampak ne se ustrašati, ne boste zdaj 10 metrov višji, pa mislili kao, kakšen sem doma. Ampak, tudi morate vedeti, da tisti ljudje na tem drugem ekstremu, ki se pa na glas hvalijo, oni so pa čisi sto bogi, kakor te drugi tlele, ki se kritizirajo. Obe strani rabijo, tako, tukaj, ki se kritizira, rab potrditev, da nekdo reče, pa se si super, pa se si dost dobra, pa ta, ki se na glas hval, a ne, tudi išče to potrditev. Jaz takim ljudem včasih malo tako dodam, wow, kjer si ti car, pa rečem še na koncu, ampak, ka viš, mi te imamo radi, zato, ker si, te ne rabiš se zdaj dokazati. Če ste pa nek vmes, pa se res spoštujete in cente, je poj boste pa vsak dan sprejemali odločitve, ki so dobre za vas. Na vseh področjih v življenju. Ok. A ste za? Zdaj vam tukaj pričam, kakor en župnik. Ampak res, to so take osnovne psihološke, taka orodja, ki si želim za vse vas, da imate. Nobena znanstvena fantastika, sam malo več vlaganja energije v to. Ok. Zdaj vam bom pa vzela še naslednjih 5 minut. Čustvena inteligenca, ko ozaveščamo svoje misli, je istočasno tudi ful fajn, da ozaveščamo naše te notranje tudi občutke. Mislim, niso tukaj te občutki bolj kot čustva, močna, močna čustva, ki nas lahko ali vodijo v tisto prijazno, produktivno smer, ali pa, kot smo že večkrat omenili, v tisto bolj destruktivno smer. In ena stvar, kar je meni v življenju do danes pomagala, je ta
da sem res čustva opazovala, tako kot misel, z malo distance. In še posebej se izražala na način, da rečem, opažam žalost, zaznavam bes, čutim jezo. Namesto, da sem rekla, no, žalostna sem, jezna sem, besna sem. Strah me je že mehen boljš. Ampak takoj, meni je žal, ker nas jezik nam škoduje, ampak to tudi v angleščini je isto, pa v vseh drugih jezikih. Mogoče kakšen jezik, da se malo bolj prijazno, se človek lahko izraža to svoje čustveno stanje. Ampak dejte res, meni je celo rekel en poslovnež zadnjič, Sara, ne me hecat, ne bom jaz zdaj rekel svoji ženi doma, jaz pa zaznavam eno jezo. Me bo brcnila nekam morit, pa rekla, ti pej svojo jezo nekam. Sami potiho pri sebi lahko si na tak način razlagate čustva, samo da se ne identificirate s čustvom. Jaz sem depresivna. Ne. Jaz sem, nisem to jaz. A ne? Imam depresijo, ja. Že mejham boljš. Jaz sem anksiozen človek. Jaz sem. Ne. A ne? Nismo mi. To je neko čustveno stanje, ki nas je preplavilo zaradi nekega zunanjega dogodka, zaradi napačne interpretacije, kaj se dogaja v našem telesu. In dejte se vprašati, če tele vprašanja tukaj na desno. Kaj mi sporoča čustvo? Kako lahko uporabim čustvo v svojo korist? Strah. Mogoče zdaj zadnje čase je bolj res tak prisoten strah. Kaj pa bo? Strah je fantastično čustvo, ki nam sporoča, ej, pripravi se, nekaj neprijetnega te čaka, zato, ne vem, nekako reorganiziraj svoj fokus na tukaj in zdaj, in se vprašaj, kaj je v moji moči, kaj pa jaz lahko naredim, da se pripravim na ta dogodek. Ali pa, da nas tudi to neko čustvo vrne nazaj v ta trenutek in reče, ok, tukaj sem res, kaj lahko zdaj naredim, kaj je v moji moči. Namesto, da se upletamo v nekih mislih in filmčkih drame v prihodnosti. Zahvalite se temu občutku, rečite, ej, ponov, lej ga strah, ko me je preplavil. Jaz kot športnica sem se vedno zahvalila strahu, ker dobro, jaz sem pa še celo rabila ta adrenalin. In sem rekla, super, hvala strah za tale adrenalin, za srce, ki mi šopa, za kri, ki mi zdaj šiba po žilah. To pomeni, da se moje telo pripravlja. Ja, the best. Takoj, ko ni bilo tega čustva, sem nehala plavati. Ali pa sem včasih reinterpretirala čustvo kot, wow, ja, mogoče sem pa tako malo excited. V bistvu sem ful ushičena. Tak občutek. Vse ne vemo, ko gremo na tist roller coaster ride. Kaj točno se nam dogaja? Je to neka ushičenost, ali je to strah? Nevrološko so zelo mečkene razlike. Tako da dejte na tak način, dobro, če bi imeli še ful več časa, bi se poglabljali v to, kaj pomeni jeza, žalost, bes, nevolja, pa mogoče kdaj drugič, ampak saj tale del opažam, zaznavam, čutim čustvo. Takoj nam da malo distance in potem se mi lahko na zdrav način na to odzivamo. Če se žaluje, je to nekaj drugega. Ampak še vedno imamo mi to, evo tukaj sem napisala, odgovornost v vsakdanjem življenju, kako se počutimo. Noben človek na tem planetu ne more imeti v lasti naša notranja dogajanja. Ne gre. To so naša notranja dogajanja. Jaz vem, da nas lahko nekdo prizadane, seveda,
Ampak tukaj sem pa napisala, da se izražam v prvi osebi, da ne krivim človeka, zaradi tebe sem jezna, zaradi tebe, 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 tebe. Ne, ti si me razjezil. Ne, jaz sem si dovolila to, da sem se razjezila. In se izražamo prvi osebi. A ne? Na način, da komuniciram in rečem, a veš, razžalostilo me je, razjezilo me je. Ko se je zgodilo to in to, ko si mogoče rekel to in to, naslednjič bi mi ful pomenilo, če rajš rečeš tako in tako. Tada druga oseba jo bo kaj bo rekla, ja, seveda, sorry, nisem pomislil, miselna. A ne? Dobar, to so ti I statements, ki so zelo, zelo pomembni. Izbira je tudi vaša, koliko časa je to čustvo z vami. To se dobro zavedamo. V trenutkih, ko neka oseba pokliče in si ne zasluži neke naše negativne energije. Mi smo se pa doma na smrt skregali in pokliče ta oseba in kaj? Kar naenkrat smo pa zamenjali čustveno stanje. O, živjo, o, dober dan. Prej bil pa krek in bes. Ok, še tole, namera in vedenje sta usklajena, samo to, ko v življenju greste skozi vsak danja opravila in če imate res namero nekaj narediti, da se z nekom pogovorite, da naredite nekaj, kar ste si zadali, če tega ne boste naredili, seveda počutje ne bo najboljše, ker ste se izogibali tistega. Ali te osebe, ali tega klica, ali te naloge. A ne? Tako da dejte, če imate že neko zavestno namero, dejte potem to tudi izpeljati. Večkrat se boste bolj počutili. Če vse to ste zdaj pozabili, važno je samo zadnje dve strani. Točkice. Menjam ton glasu, hitrost govora in sem ful pozorna na mimiko obraza in govorico telesa. Če znamo prepoznavati čustvo, kako se nam manifestira v tonu, a ne, glasu ali pa v hitrosti govora in potem to zavestimo in spremenimo, se čustveno stanje takoj spremeni. Iz neke jeze, ki hoče sam bruhati ven zrak, dejte začeti šepetati. Ko ste začeli šepetati, ni šans, da se jeza pojavi. Probajte to z vašimi otroci, s partnerji. Na zadnje, ker bi bilo pa ful fajn se o tem še en uro pogovarjati, je pa to, da res dihate. V prepono lepo dihate, da aktivirate svoj parasimpatičen živčni sistem, lepo trebuh na vdih ven, na izdih trebuh noter. Takoj boste pomirili organizem in ko je telo umirjeno, bo glava umirjena in tudi bolj čustveno stabilni boste. Upam, da tudi mogoče v dihanju daj drugič. Evo, jaz sem 5 minut, si še malo dalj vzela časa, ampak sem tukaj z veseljem na voljo za kakršnakoli vprašanja, za vaše izkušnje, za vaš feedback. Vse, kar sem vam hotla predstaviti, je samo to, koliko mejhan rabimo biti ozaveščeni, samo zato, da se na bolj zdrav način odzivamo na vse tisto, kar se dogaja znotraj nas. Mi imamo pa čisto vsak dan popolno kontrolo nad tem, kako gledamo na svet, kako si razlagamo situacijo, kakšne zgodbice si pripovedujemo, kako se počutimo in kako se obnašamo. In jaz vam želim te moči, čim več. Samo zato, da boste malo zadihali, pa da se te malo večkrat nasmejali. A ne? Vse to ste že itak. Tako da hvala za vso pozornost, tukaj so še pač meni taki moje podatki, moj website, Instagram, kjerkoli se hočete pokonektati. Jaz bom dala zdaj stop screen share. Pa smo zveseli. Okay. Evo nas. Ja. Najlepša hvala za te prijetne, pozitivne misli in spodbude. In tudi hvala vsem, drage poslušalke in drage poslušalci, udeleženci tega večera, tudi za sodelovanje in sploh za poslušanje.
Uradno se zdaj poslavljamo in bom jaz zaključila snemanje. Sicer pa, kolikor vas je